je odprava je bila meni seveda najboljši del Amerike. Hodili smo 4 dni, na cajte je malo strhljivo, da v bistvu veš, da tudi če se ti bo kaj zgodil, je najbližja civilizacija kakšnih 20 mil stran. In veš, da si čist sam v naravi, da ti pač si boš mogel pomagati sam, če se ti bo kaj zgodil. Ja, odprava je bila zelo močvirnata. Je veliko več žab, valjda izred jezer pa tega, pa tudi večje so. Pa komarji, pa vse druge golazni. Tudi, da vidiš ježavce na mesi ježa, je tudi malo drugač. Tudi medvedje stopinje pa to. Prve klope, s kateri smo se začeli, vsi sploh nismo verjeli, da so to zares klopi. Najprej smo gledali, so to kakšni pajki, ker to res, če si predstavljate, to kakaj noht na mezincu. Ja, zvečer v taborih, seveda prva stvar, ki smo vedeli, da smo zakurili ogenj, pa veliko zelenja gor dal, zato ker edin dim je odganjal komarje in v bistvu, dokler je bil ogenj, se je v tabor sploh dal, karkoli početke ogenj ugasnil, so spet prišli nazaj komarji in takrat smo se sam poskrili po šotorih. Z lepega se vse zgrmi nad nas, največja tema, oblaki, vsi komarji stran. Najlepš, sam pol najbolj začne pihati vetru, vsa drevesa takole, od 45, vse se začne lomiti, pol pa dež, pa toča. In on je bil kar noro. Takrat nas je pa napravil, da... Ej, to je bilo pa sitno. Pa tak blat pol, pa kamer nis mogel stopati, pa itak je bilo, pa pol na konci je bilo že vsem vse in kje hodimo, sam da smo šli, ki je bilo tako vse isto, blat, voda. V bistvu te naše kače, ko v bistvu mi v skupini smo imeli eno članico, ki so v bistvu kar kač bala. In pol tam en drug dan, pa tako, ko že res dolg ni bila sprede, pa reče, no dobro, bom pa zdaj jaz, ne. In smo v bistvu ostali v skupini, smo se zmenili, da v bistvu zamočimo vse kače, ki jih bomo videli. In kva se zgodilo, ne, valjda, po 10 minutah, ko je ona sprede, evo pa kača, ne, una. Edina kača, ki smo jo srečali, direkt ona je narajmana, una. Ful je bilo dober to, ko smo imeli pač res en dan kamp, ko izraven jezera. V toku imaj smo v jezeru, ne, če sem si, če bi se kdaj drugač kopala, ne, ampak. Vse je lepo normalen, samo da gaš pa potem gre vam pijavke, piči ga vsi ven. Pijavkem sem se, hvala Bogu, izognil. Dejansko, ne glede na to, kako je bil umazan jezer, in lepo je še vse in se smo čutil zelo čistega. Ja, jaz sem od te odprave odnesel, da zmeri moraš imeti dost hrane s sabo. To, e. Če bi meni mami tisto hrano, ki smo jo tam jedeli, postavila na mizo, bi rekla, da ne jo da prašičem. Tle sem pa tako uživala v vseh unih stenstanih frotabelah, pa starmu kruhu, da pač prav toliko so bili dobri, da ne bi mogla
za nič zamenjati takrat. Ja, najboljša stvar je pa seveda to, ko prideš v bistvu ven iz gozda, stopaš na cesto in vidiš ene 100 metrov pred tabo ciljno točko, v bistvu konc celotne odprave in ko te neha boleti vse, nehajo te noge boleti in potem smo v bistvu samo stečeš tja do cilja in v bistvu ta občutek sreče, ko si naredil mepi, ko si končal. Res te ta program mepi, a ne, nauči ful novih stvari. Glede tega delovanja v skupini, a ne, pa recimo, kako moraš v bistvu gledati en na drugega, ker si več dni skupi. Tudi življenje ni vedno samo tako potica, ampak je včasih tudi črn kruh. Tle, mislim, da taka odprava jim to zelo dobro pokaže, no, in da morajo se veliko prilagajati in če to pol sabo v življenje nese, bojo veliko lažje skozi življenje hodil kot sicer. Ampak tisto, kar je pa največ pa je, da lahko te probleme rešujemo. In MEPI program je tisti, ki dijake spravlja v situacijo, ko se učijo reševati svoje probleme.